Pozdravljeni v mojem novem vodiču, računalniške osnove, strojna in programska oprema. Pa začnimo z strojno opremo. V prejšnjem videu smo povedali, da je strojna oprema vsak fizičen del računalnika in njegovih eksternih komponent. Eksternih oziroma zunanjih komponent. Zunanje komponente so kot tipkovnica, miška, zvočniki, kamera, monitor in tako dalje. Poznamo vhodne in izhodne naprave. Vhodne naprave so naprave, katere naprave, kot je tipkovnica, miška, kamera, pošiljajo informacije v računalnik. To pomeni, če se pritisne katerakoli tipka na tipkovnici, se klikne na bilo kakva tipka na miški, se premika miška. To vse pošiljajo informacije v računalnik. Izhodne naprave pa so kot monitor in zvočniki. Zakaj? Monitor prejema slike za računalnika. Kaj na računalniku počnemo? Zvočniki prejemajo iz računalnika zvok. Torej, da lahko poslušamo muziko, poslušamo videe in tako dalje. Do sedaj smo govorili o zunanjih napravah računalnika. Sedaj pa bomo govorili o notranjih napravah oziroma internih napravah, ki se nahajajo znotraj računalniškega ohišja. Sedaj bom kar vzel to stranico dol. Sem že odvil ta dva vijaka predhodno, tako da je sedaj hitreje za dol vzeti. Znotraj vsakega računalnika imamo napajalnik. Napajalnik oziroma angliško power supply dovaja električno energijo notranjim internim napravam računalnika. Potem trdi disk, na katerem so shranjeni podatki od muzik, dokumentov, video, operacijskega sistema in tako dalje. O tem bomo tudi malo kasneje govorili. Tukaj še imam dve optične naprave, oziroma angliško optical drives. Te optične naprave se koristita za branje DVD-ov, Blu-ray diskov, CD-ov in podobno. V najnovejših računalnikih je tega vsega manj, zato, ker sedaj nadomeščajo zunanje naprave, ki so sposobne shranjevati veliko, veliko več podatkov kot tale optične naprave. Te tudi zato, ker optični diski, CD-ji, DVD-ji in to, se lahko hitro uničijo. Medtem ko zunanje naprave, ko so USB ključeke, zunanji diski in podobno, so veliko bolj vzdržljivi. Verjetno si mislite, kaj je tale plošča tu odzadje? Tale plošča se imenuje osnovna plošča, angliško motherboard. Na tole ploščo se priklopijo vse te naprave. Od trdi diskov do razno raznih kartic, komponent in tako dalje. Tukaj imam primer osnovne plošče, ki je nehala delovati že leto pa leta nazaj, ampak za predstavitev bo v redu. Tukaj imamo podnožje za procesor. Angliška kratica za procesor je CPU. Naziv dolgi pa je Central Processing Unit. Tu imam primer enega izmed mnogih tipov procesorov. Ampak vsi procesori delujejo na enak način. Razlikuje se le v hitrosti ter proizvajalcu procesorja. Vsak procesor prejema navodila se strani programske in strojne opreme. Medtem ko te informacije navodila prekalkulira, procesira in tako dalje, in na to vrne rezultat. Če bi samo procesor pustili note, bi se zelo hitro pregrel in avtomatsko bi poslal signal osnovne plošče, da se računalnik ugasne. Zato za hlajenje procesorja potrebujemo hladilnik, kot je naprimer tale, ali pa če pogledamo v računalnik, to je ta škatla tu. Hladilnik preprečuje procesorju, da se pregreje. Tukaj imamo razširitvene reže. Zakaj razširitvene reže? Tukaj lahko priklopimo grafične kartice,
da nam da sliko na ekran, lahko mrežne kartice za internet, lahko zvočne kartice, da pošljemo zvok na zvočnike, televizijske kartice za gledanje televizije na računalniku in podobno. Tukaj imamo reže za bralno pisalni pomnilnik, oziroma kratko RAM spomin. Angleški naziv je Random Access Memory. RAM spomin je najhitrejši del računalnika. Tukaj imam dva primera. Tale je za namizne računalnike, tale pa je za prenosne računalnike. Vidite, je tudi v velikosti razlika. Bralno-pisalni spomin je namenjen, da shranjuje informacije o navodilih aplikacij. RAM spomin je kratkotrajni spomin, medtem ko je trdi disk dolgotrajni spomin. Zakaj? Če RAM spominu odzameš elektriko, torej izklopiš računalnik, vsi podatki znotraj RAM spomina se izgubijo. Medtem, ko se na trdi diskih spomin ohrani. Tole je floppy reža. Floppy reža je za disketnik, oziroma angliško floppy disk drive. Disketnik lahko shranjuje zelo, zelo malo podatkov na take male disketice. In zato tudi že zelo, zelo dolgo ni v uporabi. Vem, da tu pa tam se še najde kdo, da še more uporabljati. Na tale ideje reže, ter tele in SATA reže, priklapljamo optične enote ter trde diske. Vem, da si mislite, zakaj moramo imeti obe reže? Ne moremo imeti. Ideja reža je stara reža, torej še najpočasnejša verzija. Na to je SATA ena reža nadomestila IDE, ker je hitrejša. Na to SATA 2 je hitrejša od SATA 1 in SATA 3 je kaj najnovejša reža, je najhitrejša od vseh do sedaj. Vse SATA reže pa imajo enake priključke. Zato v najnovejših računalnikih vedno več IDE rež sploh več ni note. Če pogledamo na stran osnovne plošče, imamo razno razne priklope. Od priklop za tipkovnico in miško, na to imamo priklop z USB, da lahko priklopimo tiskalnik, miško, tipkovnico, kamero in tako dalje. Potem imamo za internet mrežni priklop, na to priklop za zvok, torej za mikrofon, za slušalke in podobno. Kaj se tiče teh priklopov, v kasnejšem videu bom razložil bolj detaljno. Poznamo klasične trde diske, koliko sta ta dva. Tole je za namizne računalnike, tole je za prenosne računalnike. Poznamo pa tudi podprevodniške trde diske, oziroma se kratico SSD. So veliko hitrejši od klasičnih diskov. Do sedaj smo pokrivali strojno opremo, sedaj bomo pokrili programsko opremo. Strojna oprema samo po sebi je neuporabna, ker morajo dobivati nekakšne instrukcije, da svoje upravilo lahko počne in te instrukcije oziroma navodila prejema od programske opreme. Programska in strojna oprema delujeta na podlagi binarne kode. Binarna koda pa se sestavlja iz številke 1 in nič. 1 pomeni vklop, nič pomeni izklop. Informacije in podatki so sestavljeni iz veliko ničel in enk. S kombiniranjem ničel in enk dobimo razno razne informacije in podatke. Večina računalniške programske opreme pride v obliki programov. Poznamo tisoče in tisoče programov, katere lahko uporabljamo. Nekateri so brezplačni in nekatere za uporabo morate plačati. Dve glavne kategorije programske opreme je sistemska programska oprema ter uporabniška programska oprema. Uporabniška programska oprema se uporablja za pogovarjanje s ljudmi, poslušanje muzike, izdelava filma, gledanje videov, brskanje po internetu in veliko in veliko drugih zadev. Sistemska programska oprema je potrebna za uporabo računalnika. En tip sistemske programske opreme je
operacijski sistem, angliško operating system, ali kratko OS. OS. Nekateri operacijski sistemi so kot Microsoft Windows, Mac OS X, Linux in drugi. In je prva programska oprema naložena na trdi disk. Vsako programsko opremo je nekdo izdelal in je sestava mnogih programskih kod. In te kode se kasneje pretvorijo v program, katerega lahko mi uporabljamo. Sve, ki smo pokrili danes v današnjem videu, bom tudi bolj podrobno razložil v naslednjih videih. Torej, ostalo je še. Komentirajte ta video, lajkajte video in prijavite se oziroma naročite se na moj kanal. Hvala, lepo se mejte, uživajte. Adio!